da imajo celo vrsto recimo imenitnih sodelavcev, imenitnih prispevkov, ampak na ravni nacionalne kulture ti mediji pomenijo izredno malo zaradi omejenega obsega, medtem ko pa tisti najvidnejši postajajo, vse sami veste kaj, kaj pa ne bi bral v njih. Jaz sam na žalost upravim sobotno prilogo v 5 minutah. No, jaz poprej pravzaprav nisem toliko tematiziral enotnosti, ampak optimalno stališče. Enotnost je pravzaprav potem pride ali pa tudi ne pride, ni toliko pomembna stvar, kar sem hotel poudariti. Ne? Zdaj je pa tukaj vprašanje medijev, koliko lahko se prezentirajo res vsa stališča. Koliko lahko neko optimalno stališče, čeprav je manjšinsko, pride do izraza. Pri nas imajo mediji eno, mislim, da zelo grdo navado, da samo skrajnosti so tiste, ki potegnejo. In kdo ni na neki točki, potem mora biti avtomatsko na popolnoma drugi skrajni točki. To je tisti problem, ki se, mislim, zelo izrazito kaže recimo v čedalje večjem obsegu tudi anket. Ne? Za, proti, vmes ni nič. In nikogar se ne vpraša, ali pa mogoče, da ima nekdo v enem delu vprašanja prav pri odgovoru, nekdo v drugem delu. In to je tisti pravzaprav problem. Problem je seveda prostor. Ampak o tem govorimo že tedne in mesece in leta, tako kot je Otto Pestner bil na peronu in čakamo na vlak, ki mogoče ne prihaja. Ja, pri mediju demokraciji sodobnega sodobnem času imajo izredno moč, ker je bilo že zelo veliko povedanega, bom tudi izpostavil samo 2 poudarka. Prvi je ta, da je eden negativnih pojavov na področju medijev ta, da večina medijev, praktično že skoraj, da vsi se nagibajo ali v delu, ali po pretežnem delu k nivoju rumenega tiska, če to tako imenujem. Ne? Namreč vedno bolj prevladujejo bombastične novice, nepreverjene, tudi včasih z vidika znanja skromne, predvsem pa takšne, ki so všeč bolj preprostim, neprostim, nezahtevni publiki in seveda, če želijo resni mediji potem finančno, ekonomsko tekmovati s temi številnimi, ki se prelagajo temu nivoju, morajo tudi oni potem na nek način temu slediti, kar je nek porazen proces, je pa to samo eden od odrazov dejstva, da je družba v nekem procesu, ki bo že lahko rečeno kot dekadenca. Ne? Seveda ta proces bomo morali počasi obrniti v drugo smer, ker drugače bomo doživeli vse zgodovinsko že več kot doživete travme naših predhodnikov v vseh civilizacijah. No drugi problem je pa ta, da seveda mediji včasih odigrajo tudi vlogo, če zdaj ta vidik izpostavim državnih organov, ker pravzaprav niti ni problem, to je ta pozitivna plat, da mediji v demokraciji, in to pri nas zelo dobro vidimo včasih, kada skrijejo tudi zelo, zelo veliko krat razne afere, ki bi jih morali pravzaprav razkriti pristojne institucije. S tem pa seveda upravljajo tisto svojo vlogo demokratične družbe, ki je bila že omenjena in ta vloga je v osnovi dobra. Kaže dosti krat na neuspešnost državnih institucij, da bi jo upravlja pravočasno in korektno. Problem pri medijih pa se včasih potem pojavi tam, da nekako ne znajo na pravi točki nehati, ampak na potem na določeni temi veliko producirajo nove, tako veliko zgodbe, ki včasih tudi presežejo neko mejo, neko pravo mero. Ampak sveda to je demokracija,
to so procesi, ki so znani posod v demokratičnem svetu in moramo seveda pluralizem medijev spodbujati in ga dopuščati. Hvala lepa tudi za tale drugi krog. Glede na čas, ki ne usmiljeno teče, bi predlagala, da se prevesimo morda v finalni del našega pogovora in štafetno mikrofonsko palico prepustimo tudi cenjenemu občinstvu. Predlagam, da damo na razpolago mikrofon za nekaj vprašanj, potem pa bi predlagala, da sogovorniki ob koncu strnjeno odgovorite na različne izzive, upam izzive svobode, ki bodo prišli strani občinstva. Je kdo, ki ima kakšno vprašanje, prosim, če prijete sem in se seveda predstavite. Prosim. Dobro večer. Pičem se Ljudvij Čanžek. Sem demokrat od pete do glave. Jaz bil, poslušal sem te govornike, predvsem dr. Žiga, Žiga Turk je obrnul vse skupaj na sedanjost, konkretno na to in to. Jaz sem živel 30 let v Švici, to je državi, kjer je na starem kontinentu najbolj razvita demokracija. Če sem se lahko v 4 letih, ja, naučil matematike, da sem diplomiral, sem se v 30 letih tudi naučil nekaj demokracije. Pred 15 leti sem prišel nazaj. Zdaj si napravim črto, čez to obdobje, kaj sem v teh 15 letih doživel. In ne samo to, kar sem doživel, ampak to mene skrbi prihodnost. Prihodnost. Mi pravimo, da je Slovenija, da je Slovenija demokratična. Ja, kako nekaj je demokratična? Kdo pravi, da je Slovenija demokratična? Demokratična na jeziki, a mislim, se je Slovenija že imenovala demokratična republika leta 45, ko so okrog 40 tisoč ljudi pobili. Takrat je bilo demokratično. Ja. Vprašanje. Jaz sem gledal, kdo bi lahko zdaj na levi pa na desni strani organiziral demokracijo ali pa vodil demokracijo. Nikogar ne vidim. Jaz sem pred kratkim dobil na internetu Udba.net. O tem se že nekaj pisal. In ko sem pogledal, ja, bom sem pačal, in sem pogledal, kdo so ljudje iz Udba.net, in sicer predvsem naslednji Podobnik Marjan, Krkovič Anton, Breziger Barbara, Brec Mihaj, Vodiškova Marija, Rija, Rigelnik Herman, doktor Dular Janez, nekdanji minister, Dragutin Mate, Križanič Franc, finančni minister, potem pa sem našel še Zagožni Jože, Slivnik, ki je bil rezident v Moskvi, Podobnik Janez in Peterle Lojze, oba sta vodila demokratične stranke, oba sta špionirala za cerkev. Jambrek je bil polno, ja če, potem, no to, prašam vas, gospod Žiga Turk, na koga se lahko zdaj zamesli? Ali na bivšo Udbo? Hvala. Hvala za tale izziv in seveda popravljam svojo napako. V duhu demokratičnosti je morda prav, da čim bolj strnemo svoje vprašanje. Razumljivo je seveda, da če sprejmemo vabilo na take večere kot je nocojšnji, je tudi zato, ker nas marsikaj teži, ker bi radi marsikdaj do besede, ker morda nimamo veliko drugih prilik, ampak če želimo nekako vsi priti na vrsto, je fajn, da čim bolj strnemo svoje vprašanje. Pa ne zamirite za toliko kritiko. Torej, mislim, da to vprašanje postavljeno enemu izmed sogovornikov, bomo odgovorili kasneje. Je še kdo drug, ki bi rad do besede? Prosim.
rad bi vprašal gospoda Cerarja, zakaj je pri razpravi spoštovanja do svojih institucij, do njegovih, naših, zakaj je pozabljeno vprašanje, na katero vsi v svojem nastopu prisegajo. Prisegajo na svojo vest. Vest oblikuje sin od Mike Ribičiča na pravni fakulteti. Zato imamo danes tisoč pravnikov, tisoč različnih mnenj, tisoč pogledov, vsakokrat zakruha. Hvala za to vprašanje in še eno, prosim. Jaz sem verjetno prvi, ki sem za te vlade napisal v reviji, da sta Kučan in Drnovšek slaba predsednika zaradi odnosa do ljudi. Nisem rekel odnos do države, kot pravno teritorijalno vzdolje. Za ljudi. In da sve ti stavljamo na to vprašanje. Slab mikrofon. Najprej me zanima, danes je stanje v državi slabše, kot smo pričakovali pri institutu. Kjer smo glasovali ne samo za samostojnost, ampak tudi za boljše socialne razmere, večjo skrb za ljudi. Je današnje slabo stanje povezano z dejstvom, da v Novi reviji 1956 ne najdemo besed kot sociala, zdravstvo, zaposlenost, izobraževanje, tehnološki in gospodarski razvoj in tako dalje. Je mogoče to olajšalo vse, kar se je dogajalo z državno lastnino in se zdaj dogaja z državno lastnino, proračunskim denarjem. Smo danes v Sloveniji dovolj zreli, da bi v predstavitvi vsakega politika mediji zapisali tudi, da je na položaju takih in takih to napravil in tega ni napravil. In ljudem lagal. Ali kaj je nacionalni program, ki je danes pod naslovom? Je to program danes leta 1990 samo program dosega ustanovitve lastne države, s prvim ciljem, da se uvrsti v mednarodne inštitucije in zveze in preko njih zagotovi blaginjo politikom in visokim državnim uradnikom, ali program za državo, kateri cilj je povečanje blaginje, socialne in zdravstvene varnosti? To ne odgovorim. Hvala lepa tudi za tale izziv. V tem političnem trgu. Za transparentnost na tem trgu so v veliki meri, ali pa so v največji meri odgovorni novinari. In seveda tudi zato, da je izbire malo in da izbiramo slabo, ne, je v prvi vrsti to stvar, kako politični trg deluje, kako ne deluje. Ali je informacija o blagu, ki se na političnem trgu pojavlja, tudi ljudje, ki se jih našteli, znana ali ni znana, ali je razumljena kot pomembna ali ni pomembna, to vse sodi nekako v to kategorijo. Mislim, da k temu, da je izbira na političnem trgu razmeroma slaba, ne, pripomore tudi to, da je sam politični sistem slab, da je v veliki meri, predvsem za majhne stranke, na ključje, kdo bo izbran v parlament, da rezultat volitev ne da jasnega mandata zmagovalcu, da bi prevzel odgovornost dejansko za spremembe, ki so potrebne v državi. In tudi nezrelost volivnega telesa botruje k temu, da izbiramo praviloma slabo. Ne? Spomnite se, kdaj smo nazadnje na volitvah, kdaj pa nazadnje na volitvah tema, neka pomembna razvojna zadeva, o kateri je govoril gospod Vodopivec.